Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci. V današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje vam bomo predstavili novo knjigo, ki so jo javno predstavili v ponedeljek v knjižnici v Vojniku. Gre pa za knjigo Pomembne osebnosti v Vojniku, in sicer njihovi nagrajenci in druge pomembne osebnosti. Pravzaprav gre za monografijo, pa poglejmo. V knjigi z naslovom Obrisi časa pomembne osebnosti občine Vojnik so predstavljeni vsi prejemniki zlatih vojniških grbov in priznan za življenjsko delo s področja kulture ter nekatere pomembne osebnosti območja občine iz preteklosti in sedanjosti. Knjigo so v občini Vojnik izdali lani o 25-letnici občine, javno pa so jo predstavili v ponedeljek 3. februarja v tamkajšnji knjižnici, pred polnoštevilnim občinstvom, med katerim je bilo kar nekaj dosedanjih prejemnikov priznanj. Po uvodnem nagovoru župana občine Vojnik Branka Petreta, ki je ob tem predstavil tudi nekatere projekte v občini Vojnik, je knjigo, pravzaprav monografijo, predstavila odgovorna urednica magistra Mojca Skale. V kulturnem programu pa so z glasbo predstavitev knjige pospremile Ksenija Kramšek na kitari, Hana Ravnak na oboji in Vita Hanžič na flavti. Kako pa je prišlo do ideje za izdajo takšne knjige, pa nam je več povedala njena odgovorna urednica. Ideja je nekako v glavah nastajala že nekaj let, lahko bi rekla že 5 let, kar pomeni, da smo jo pa realizirali v lanskem letu, ko je občina Vojnik imela 25 let in je to pravilni spomin oziroma dogodek, da smo to knjigo izdali o 25-letnici občine Vojnik. Kako pa je knjiga nastajala? Knjiga je pravzaprav nastajala zadnje leto. Lansko leto smo imeli poziv občanom, da naj dajo svoje predloge in na koncu smo ugotovili, da je pravzaprav veliko predlogov. Tako ima knjiga 34 tudi predlogov za zgodovinskih osebnosti iz preteklosti in sedanjosti. V reprezentančno oblikovani knjigi Obrisi časa pomembne osebnosti občine Vojnik so s fotografijami in opisi predstavljeni vsi dosedani prejemniki zlatih vojniških grbov, njih 24. 4 prejemniki priznan za življenjsko delo na področju kulture ter 34 pomembnih osebnosti, ki so svojim delom in ustvarjanjem zaznamovale sodobni in pretekli čas Vojnika. Tako je nastala prava monografija, za katero je občina Vojnik bogatejša tudi v zgodovinskem pomenu dokumentiranja in seveda ohranjanja kulturne dediščine. Ja, knjigo predstavljamo danes sicer uradno, čeprav je izšla pred novim letom, tako da so jo dobili nagrajenci kot darilo ob novem letu. Je pa nastala kot želja po obeležitvi 25 let samostojnega delovanja občine Vojnik, in ko smo razmišljali o tem, kaj je v Vojniku najpomembnejši, pravzaprav ne moremo iti mimo ljudi, ki so ves ta čas nekako aktivni, in tako je nastala ideja o knjigi, v kateri združimo osebnosti iz preteklosti in pa tudi tiste, ki v današnjem času nekako soustvarjajo in sooblikujejo življenje v občini. Jaz sem vesel, da je knjiga izpadla tako, kot je, da je mal preplet časa, predvsem pa vesel zato, ker nam na nek način daje priložnost, da se tem ljudem zahvalimo za njihovo delo, pa hkrati seveda je tudi vzpodbuda za druge, da naredijo kaj za družbeno skupno dobro. Ker pa življenje piše nove zgodbe in tudi uspehe, se bodo seveda pojavila nova imena posameznikov, ki bodo nizali nove uspehe. Tako se kar usiljuje vprašanje, ali bodo v knjigi Pomembne osebnosti občine Vojnik sledila njena nadaljevanja v smislu rastoče knjige. Kaj naj rečem, rastoča knjiga bo to, ne? To pomeni, da vsake toliko let jo bomo obnovili, dodali prejemnike novih priznanj in pa mogoče še našli kakšne zanimive osebnosti iz pretekle zgodovine ter jih vključili v novo knjigo, ki bo recimo išla čez 10 let. Mi imamo vsako leto, vsaj do zdaj je bilo tako, enega nagrajenca, ki ga nagradimo z zlatim grbom, ki je najvišje priznanje, in enega, ki ga nagradimo za delo na področju kulture, tako da jaz verjamem, da nam na tem
delu ne bo zmanjkalo ljudi, v sami zgodovini pa seveda imamo še ogromno ljudi, ki niso prišli v tem momentu v knjigo, ker pač je bil tudi omejen in čas in resursi in jih je seveda še možno predstaviti in si zaslužijo predstavitev. Knjigo, ki jo lahko imenujemo tudi monografija, Obrisi časa pomembne osebnosti občine Vojnik, je pripravil uredniški odbor. Magistra Mojca Skale iz občine Vojnik kot odgovorna urednica, Janja Jedlovčnik iz osrednje knjižnice Celje, Leja Sreš, odgovorna urednica javnega glasila občine Vojnik Ogledalo, Marko Zdovc, Turistično društvo Vojnik in Jože Žlaus, Turistično-kulturno društvo Globoče, ki so skupaj z Mileno Jurgec, Matijo Založnikom in drugimi tudi avtori besedil. Njeno izdajo sta omogočila občina Vojnik, ki je tudi založnik, ter osrednja knjižnica Celje, avtori fotografij so Matjaž Jambriško in drugi, lektorirala jo je Prolingva Nataša Korežija SP iz Rogaške Slatine, oblikovali in natisnili, pa so jo pri Dina Kolorju v nakladi 1500 izvodov. No, kot smo slišali, bo knjiga prav gotovo dobila tudi svoje nadaljevanja. Nekako se govori o pravi rastoči knjigi. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa prav lep pozdrav do prihodnič.